začetek svetovnega prvenstva, ekipna vožnja kajakašic srebrne. Eva Trčel, to je bila res verjetno vaša najboljša ekipna vožnja. Ja, res je. Jaz sem zelo ponosen na vse tri. Res smo odpeljali vrhunsko vožnjo. Zaostati samo za Nemkami, domačinkami, mislim, da smo res pokazali odlično. To pomeni, da ste se res v teh dneh, ko ste bili tukaj, dobro privadili na tole vodo? Ja, res je. V bistvu moštvene vožnje najprej mora vsaka sama dobro funkcionirati. Hkrati pa tudi že na treningu, ko smo vadili moštvene vožnje, nam je šlo dobro in res smo samo pokazali to, kar smo tudi povadili. Druga je bila na progi Ajda Novak. Nekako se govori, to je zelo zahtevna naloga kontrolirati Evo, ki je spredaj, drugo Evo, Alino zadaj. Kako je šlo? Ja, danes sta moje delo naredile zelo lahko, tako da res smo bile uigrane, se mi zdi, da od začetka nismo imeli težav. Res občutek je bil tak lahkota, ni se bo treba matrati, tako da res smo zadovoljne. Kaj v bistvu ta današnja osvojena medalja pomeni za posamično kategorijo? Ja, predvsem zame, da je nek let prebit, da jutri lahko nastopam na štartu samozavestno, da je šlo danes v redu, da sem se počutila v čovnu dober in jutri fokus in še enkrat enako. Najmlajša v naši reprezentanci, Eva Alina Hočevar, kako je bilo od ozadaj gledati na Evo in Ajdo? Ja, bilo je odlično, ker vidiš, da se količki nič ne majajo, da gre vse po maslu, da moram kar vmes malo pohiteti, da jih ulovim nazaj. To si zmeraj želiš kot tretji in sfokusirala sem se tudi na svojo vožnjo, da jaz nisem naredila dotikov, da sem probala pustiti dovolj prostora Ajdi za izhod in meni se zdi, da nam je uspelo odlično. Eva, Alina, v cilj ste prišle kot druge. Zadaj so bile še tri reprezentance. Slovaška, Češka, Velika Britanija. Ampak nekako ste pa verjetno čutile, da bi to lahko bilo dovolj. Ja, smo čutile, da bi lahko bilo dovolj, zato ker so bile pred nami samo Nemke, ker so tukaj domačinke. V Augsburgu so to zelo poznači si domačinke, ker je zelo specifična proga. In smo vedeli, da so šle odlično. Nobena reprezentanta jih ni prehitela, saj so štartale meni se zdi kot prve. Tako da bilo je res odlično. In ja, verjeli smo, da bo dovolj, ampak še zmerno smo pa čakali do zadnje ekipe, da smo videli, na katerem mestu smo. Vas bo tu čakalo kar precej dela. Začelo se je super. Bo to dalo dodatno energijo, pa kratka napoved za kvalifikacije kajakašic? Ja, sigurno mi je dala dodatno energijo. Ugotoviš, da si dobro pripravljen, da mi čovn teče, da znam kontrolirati. Se mi zdi, da v kvalifikacijo lahko napadam nek podoben tempo. Kontroliran, hiter, čovn mi mora teči in brez dotikov. In verjamem, da se lahko vrsti med 30.